Lepo pozdravljeni, nahajamo se v Matuljih na Hrvaškem, ker smo s Parkom vojaške zgodovine prišli predstaviti naš program, našo ponudbo in nas zelo veseli, ker je veliko obiskovalcev, veliko ljudi. Hrvaška je blizu, imamo veliko obiska tudi tukaj iz Hrvaške in smo zelo veseli za to priložnost in upamo, da bomo imeli seveda obojstransko korist, tako mi obiskovalce tukaj, kot tudi oni z naše strani in nas vsekakor tako sodelovanje zelo veseli.